predstavi temu upravljanje z raziskovalnimi podatki. Namreč v knjižnici že, bi zdaj lahko človek rekel, več kot 10 let zelo intenzivno in podrobno spremljamo tematiko odprte znanosti, storitve na segmentu odprtega dostopa do znanstvenih publikacij, storitve kot seveda podpora znanstveno-raziskovalni dejavnosti na univerzi. To smo razvili, pripravljena je infrastruktura, seveda zdaj pa intenzivno uvajamo nov segment odprte znanosti in seveda to je upravljanje in dostop do raziskovalnih podatkov, ki pa, čeprav o tem govorimo v kontekstu odprte znanosti, je pa seveda tukaj načelo, ki ga uvaja Evropska skupnost, da upravljamo in odpiramo podatke, kolikor je mogoče in pa seveda zapiramo, kolikor je to nujno potrebno, tako da tukaj, kolikor poznate zahteve in seveda jih, Evropske komisije v okviru programov že 7. okvirnega programa, kasneje obzorje 2020 in zdaj obzorje Evropa, so odprti dostop že predpisali kot zelo kot obvezujoč. No in s tem zadnjim programom obzorje Evropa tudi upravljanje z raziskovalnimi podatki in priprava načrta za upravljanje z raziskovalnimi podatki in kasneje tudi objava podatkov, vendar po načelu seveda odprto, kolikor je mogoče in seveda zaprto, če to smatrate, da je to nujno potrebno. Odprta znanost precej razumemo tudi kot prakticiranje dobre, odgovorne znanosti, ne, ker sama paradigma odprtega dostopa, odprte znanosti ima to družbeno odgovorno komponento, torej deliti znanje čim širše, brezplačno za uporabnike, dostopno na spletu, seveda v elektronskih oblikah in tako omogočati celotnemu svetu pogled, kolikor se da hitro, do znanstvenih rezultatov, katerih avtorji ste vi oziroma seveda in jih tudi producirate. To je ta tista družbeno odgovorna komponenta, ki pa se je, bi rekla, v zadnjem obdobju, predvsem za pandemijo, je izkazala kot izjemno pomembna pri deljenju raziskovalnih podatkov za reševanje globalnih problemov. In pri temu pač govori tudi situacija, ki smo jo in jo še v bistvu živimo. Sem ne sodijo torej samo odprti podatki in odprti dostop, o tej paradigmi odprtosti se govori na mnogih torej področjih povezanih z življenjskim ciklom znanstveno-raziskovalne dejavnosti in za njihovimi rezultati, ne, ker v končni fazi tudi en znanstveni učbenik, univerzitetni učbenik je rezultat znanstveno-raziskovalne dejavnosti in kot odprto izobraževanje se na primer pogovarjamo o gradivih, ki so na nek način interaktivni in pa odprti za študente. Odprta programska koda, odprta orodja, različna orodja za upravljanje z podatki, z obdelavo, analizo podatkov, z odprto infrastrukturo, kot recimo dostopne računalniške zmogljivosti, brezplačno dostopne računalniške zmogljivosti. In na področju infrastrukture se pogovarjamo tudi o možnostih odprte fizične infrastrukture, ki se kupuje po tem principu, da je določena oprema, analizna oprema dostopna v Sloveniji, torej dostopna na eni lokaciji, vendar locirana na eni lokaciji, vendar dostopna na primer celotni Sloveniji. Tako da tukaj so nove paradigme, ki jih Evropska komisija pospešeno uvaja v evropski raziskovalni prostor. Kaj so seveda raziskovalni podatki čisto posebej, seveda vam tega ne rabim razlagati, ker jih sami vsakodnevno producirate, vendar so to razne oblike informacij vaših rezultatov, ki nastajajo tekom življenjskega cikla znanstveno-raziskovalnega dela. In kot končni rezultat seveda imajo tudi različne oblike. Torej, to so lahko intervjuji, lahko so programska oprema, numerični podatki, zapisi, laboratorijski zapisi, protokoli, torej karkoli
zdaj v tekom svojega znanstveno-raziskovalnega dela, projekta, raziskovanja, naredili, sproducirali kot rezultat, ki ste ga potem pripravljeni javno objaviti in deliti z drugimi. Torej, zakaj jih pač upravljamo, zakaj toliko govorimo o raziskovalnih podatkih, kaj so koristi načrtnega upravljanja z raziskovalnimi podatki, predvsem seveda večja preglednost, transparentnost znanstveno-raziskovalnega dela. Zahteve financerjev in založnikov sem že omenila, sami veste, da ste precej krat nagovorjeni, da bi znanstvene članke objavljali v odprtem dostopu in založniki temu pripisujejo precej visoke cene, tako imenovane APC, Article Processing Charge. Na področju podatkov pa so založniki, si že založniki želijo, da bi hkrati s člankom seveda javno objavili tudi sete raziskovalnih podatkov, ki na podlagi katerih je recimo sam članek nastal. Ko govorimo o zahtevah financerjev, bomo se kasneje pri kakšnem slajdu o tem ustavili, kaj Evropska komisija v okviru programa Obzorje Evropa zdaj od raziskovalcev pričakuje. Ponovljivost je lažja, torej tudi izgubimo jih, malce bolj načrtno jih tudi shranjujemo, obdelujemo, ta moment izgube podatkov je manjši, pripomoramo torej k transparentnosti, kot sem že omenjala, ohranjamo raziskovalno integriteto, predvsem je pa pomembno, da podatke delimo, javno objavimo, delimo z drugimi, s tem tudi lahko nehote spodbudimo neko širše sodelovanje z drugimi raziskovalnimi skupinami po svetu, kajti podatki so na razpolago v ponovno uporabo tudi drugim raziskovalcem. Ena, bom rekla, zanimiva slikica, ki sva jo s kolegico našli na spletu, zakaj je pravzaprav pomembno, da podatke shranjujemo. Vsaj po moji izkušnji, bom rekla, tista malega, kar imam izkušnj na področju raziskovanja, smo mnogokrat precej površni pri ravnanju z raziskovalnimi svojimi podatki. Ne. Če jih že ne shranimo dovolj dobro, jih mogoče ne verzioniramo tako, kot bilo treba, ali pa ne vem, ne zapišemo, pa jih kasneje tudi sami že teže interpretiramo, ker smo okoliščine, si nismo opisali okoliščin, v katerih so ti podatki nastali. Skratka, vse te dileme ali, bom rekla, prakse, s katerimi verjamem, da smo vsi kdaj bili soočeni v svojem poklicnem življenju, nekako odpravlja ta filozofija upravljanja z raziskovalnimi podatki in pisanja temeljitega, podrobnega načrta upravljanja z raziskovalnimi podatki. Torej, kaj pravzaprav to je? To je seveda nek dokument, ki ga na primer projekti v okviru Obzorja Evropa tudi že zahtevajo in ga je potrebno pripraviti v prijavni vlogi na projekt. In seveda v tem dokumentu mi opredelimo v vseh fazah vašega raziskovalnega procesa, kako boste z podatki ravnali, kaj boste zbirali, kakšne metapodatke, v katerih formatih jih boste hranili, kje jih boste hranili, kako boste dosegli, da so podatki urejeni po načelu FAIR. Tudi to bomo se kasneje dotaknili. Kratica FAIR pomeni najdljivo, dostopno, interoperabilno in ponovno uporabno. Torej v angleščini findable, accessible, interoperable in reusable. In seveda zahteva programa Obzorje Evropa je ta, da morajo biti podatki urejeni po teh načeljih. Bi pa tukaj opozorila, da če se spomnimo, kar sem na začetku rekla, načelo odprto, kolikor je mogoče in zaprto, kolikor je le nujno potrebno, odprti podatki niso enako fair podatkom, tudi zaprte podatke lahko in moramo urediti po fair načeljih, tako da, vkolikor jih seveda tudi glede na zahteve financerjev raziskav
in zaradi vaše ponovno, mislim, vašega načrta ravnanja z podatki v nadaljevanju znanstveno-raziskovalnega procesa ali ne, želje ali namere, bi rekla, ne želje, da boste podatke patentirali oziroma rezultate na podlagi teh podatkov patentirali in jih zato tudi nejavno objavili, so lahko urejeni po fair principu. Samo toliko malo na pogled, kako delamo mogoče še danes in kaj nam pravzaprav v kontekstu odprte znanosti splet in vsa orodja, ki so pretežno odprto dostopna, nekatera pa tudi ne, na voljo in kako se je pravzaprav znanstvena komunikacija v preteklih 10 letih precej spremenila. Ne? Če sami pri sebi pomislimo še 10 let nazaj, se je takrat cvital malo ta odprti dostop, niti se ni nam zdel pretirano pomembno, da bi temu posvečali preveliko pozornost, danes pa je obvezno o tem razmišljati, ker so zahteve financerjev, predvsem na evropski ravni, v Sloveniji še toliko to ni običajno, vendar predvidevam, da tudi kmalu bo, da moramo o tem razmišljati in uporabljati te prakse. Skratka, od nekega tradicionalnega življenjskega cikla znanstveno-raziskovalnega dela do tega v kontekstu elektronskega okolja in seveda skozi oči odprte znanosti. Podobno prikazuje tudi ta graf, seveda kaj lahko in katera orodja, v katerih fazah vašega znanstveno-raziskovalnega dela so vam na razpolago na spletu že določena orodja, da lažje izvajate svoje znanstveno-raziskovalno delo, se koristite programska orodja, ki so na razpolago za različne faze v znanstveno-raziskovalnem delu, torej pri urejanju ali analizi obdelavi raziskovalnih podatkov. To je toliko samo malce informativno in več kasneje, ko vam bodo PowerPointi tudi dostopni, pa če vas vabim k podrobnejšemu ogledu teh aplikacij. Torej zahteve financerjev raziskav, predvsem pomembne, ker jih v končni fazi, če v teh programih pridobimo raziskovalni projekt, jih moramo torej tudi upoštevati in tako izvesti. Seveda prvi omemba odprtega dostopa do vaših člankov je že in tudi neke zahteve, smernice Evropske skupnosti so bile že leta 2008 postavljene v okviru okvirnega programa, 7. okvirnega programa. In seveda skozi vsa ta leta so se te zahteve in obveze stopnjevale. V obzorju 2020 smo pač že potem prestopili v obveznost objave znanstvenega članka, vkolikor je to recimo financira Evropska komisija in ali je pa članek nastal iz javnih sredstev, ga je bilo potrebno objaviti v odprtem dostopu. Imel si 2 možnosti, lahko si to objavo pri založniku in se torej uporabil pot tako imenovanega zlatega odprtega dostopa, seveda lahko si pa deponiral končno recenzirano verzijo članka, ne oblikovano, ampak tisto končno recenzirano v repozitoriju in na Univerzi v Mariboru smo, seveda so raziskovalci Ferija ob pomoči tudi sodelavce naše knjižnice spostavili digitalno knjižnico Univerze v Mariboru, ki je danes naš institucionalni repozitorij in kjer lahko te zahteve financerjev raziskav tudi izpolnjujete. Torej z deponiranjem člankov in nizov raziskovalnih podatkov. Do danes, ko že teče program Obzorje Evropa, kjer pa so odprt dostop do člankov je tako ali tako obvezni so odprti podatki, potrebno je pripraviti torej načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki v kontekstu načel FAIR. Tako da
v sami Sloveniji sicer še tako strogo tem smernicam ne sledimo, vendar se to zna tudi kmalu spremeniti. Torej, če samo še enkrat omenimo, tu imate tudi na razpolago na tem slajdu različne dokumente, ki urejajo raziskovalni program Obzorje Evropa. Kar se tega tiče, torej upravljanje s raziskovalnimi podatki je obvezno, obveza je upoštevanje načel FAIR, načelo odprto, kolikor je mogoče, in zaprto, kolikor je potrebno, smo že večkrat danes omenili. Torej, deponiranje podatkov v podatkovnem repozitoriju in njihova objava, izbira licence CC BY in CC NIČ ali druga enakovredna licenca, to so Creative Commons licence, verjamem, da jih poznate, torej CC BY je najbolj odprta, CC NIČ je tako javna domena, ne? To pomeni, da dovolite, da drugi raziskovalci, torej drugi uporabniki, če se tako na splošno izrazim, lahko uporabijo vaše raziskovalne podatke za pravzaprav vse namene. Če jih licencirate, recimo NIS, podatkovni NIS z licenco Creative Commons BY, zahtevate, da vas zgolj citira, torej da upošteva, spoštuje avtorstvo raziskovalnih podatkov. Dovolite mu pa tudi predelavo teh podatkov, komercialno rabo, tako da pač se je potrebno s tem seznaniti in tudi vedeti, kaj ste potem dovolili drugim uporabnikom, da recimo ne bi bili slučajno potem presenečeni ali razočarani. Torej tudi stroški za upravljanje raziskovalnih podatkov so upravičeni stroški v času trajanja projekta in pa lahko se od vas zahteva, da se uporabi Evropski oblak odprte znanosti, to je en agregator, ki je v letošnjem letu pričel delovati na evropskem parketu, torej na najvišjem nivoju in agregira njegov katalog, moram reči, pravzaprav agregira različne programske rešitve, repozitorije, torej vse, kar lahko uporabite pri svojem znanstveno-raziskovalnem delu z znanimi pogoji uporabe. Ne bom zdaj trdila, da je vse odprto, dostopno in brezplačno, vendar je jasno zapisano, tako da veste, na kak način lahko določena infrastruktura zmogljivosti, računarske zmogljivosti, diskovna polja, kjerkoli, torej oblačno tehnologijo, do odprtogodnih programov za obdelavo, analizo, vizualizacijo, raziskovalnih podatkov do repozitorjev, različnih repozitorjev, ker lahko kasneje tudi svoje raziskovalne podatke odložite in javno objavite. Tako da vabim vas k ogledu tudi tega kataloga in k uporabi njegove ponudbe. Torej, večkrat sem že omenila ta življenjski cikl raziskovalnih podatkov. Skratka, na začetku je to načrtovanje, kako boste ravnali z raziskovalnimi podatki, potem pa so vse te faze, skozi katere greste, mogoče tudi nezavedajoč, da seveda jih zbirate, obdelujete, analizirate, potrebno je poskrbeti za ustrezno hranjenje. Na to pa seveda zadnji dve pa tudi precej pomembni fazi je objava podatkov ali vaših znanstvenih rezultatov, deljenje z drugimi, torej, da jih javno objavite in za primerno licenco dovolite ponovno uporabo, torej, da se poskrbi za diseminacijo in pa, tako kot sem rekla, kasneje z ustreznim licenciranjem za ponovno uporabo teh vaših rezultatov. Če se dotaknemo prve faze, torej zbiranja podatkov in samega vpisa, seveda vi zbirate podatke oziroma jih producirate skozi vaše raziskovalno delo na različne načine. Torej seveda odvisno od znanstvene discipline, vsaka znanstvena disciplina ima seveda svoje značilnosti, metode, tehnologije, pristope.
Hkrati je seveda pomembno, da sproti zapisujete, torej ustvarite tudi metapodatke, torej podatke o podatkih, da si zabeležite, s čim, kako in na kak način so podatki nastali, da poskrbite, da se upoštevajo GDPR in da recimo tudi kasneje anonimizirate, koliko zbirate podatke o ljudeh. Recimo ta amnezija, to je eno orodje, ki vam pomaga, torej ki vam anonimizira nek set takšnih podatkov o ljudeh, tudi potem, ki ga lahko kot anonimiziranega tudi izvozite. Ta Consent Form Wizard je nek računalnik, ki vam pomaga, čarovnik sem hotela reči, torej, ki vam pomaga sestaviti soglasje za pridobivanje recimo določenih podatkov, skratka tehničnih pomagal je ogromno. Pomembno pa je seveda, da sproti vse podatke, ki nastajajo, tudi natančno in podrobno opišete in to tudi sistematično zbirate. Torej, kakšne vrste podatkov in to seveda tudi vse od vas zahteva ta načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki, da na nek način že naprej razdelate ta proces upravljanja s podatki. Torej, kakšne vrste podatkov boste zbirali, kakšnih podatkovni format boste uporabili, s kakšno programsko opremo, torej oceno velikosti, kakšne posebne značilnosti, vse to so nujno potrebni podatki, ki jih seveda kasneje za razumevanje teh podatkov seveda potrebujejo tisti, ki bodo vaše podatke tudi ponovno uporabili. Torej, da bi ta ponovna uporaba bila seveda čim lažja in je pomembno, da izbirate nelastniške odprte dokumentirane standarde, da se seveda predhodno seznanite, že izberete repozitorij, kamor boste te podatke naložili in se že seznanili z recimo politiko repozitorija. Recimo to so primeri en takega podatkovnega repozitorija iz Velike Britanije, kjer pač vam predpisuje tudi v katerih formatih seveda zbirate ali pa potem hranite te podatke. Glede na to, ali je to tabela, besedilo, slikovno gradivo, zvočni zapis, video ali kakršnakoli druga dokumentacija. Potem je pomembno tudi poimenovanje datotek. Ne? Seveda, da se prvič tudi sami čim lažje, seveda pol tudi znajdemo. Ne? Recimo, neki takšni splošni nasveti so, da se izogibamo nejasnim poimenovanjem, da se omejimo na eno količino znakov, da imamo vedno enako metodo poimenovanja datotek, ki nam potem seveda nekaj povedo, da se seveda, tako kot pri drugih stvareh na delu, pri delu z računalnikom izogibamo nekih posebnih znakov, da verzioniramo te podatkovne datoteke, tako da vemo, katera je tista zadnja. Lahko potem pri množice datotek lahko tudi preimenujemo paketno, tako da tukaj je polinkano na orodje. In pa kompleksno strukturo poimenovanja je pametno si zapisati v eno readme datoteko, tako da že vnaprej predvidite, po kakšni strukturi in v kateri fazi raziskovalnega dela boste datoteke, na kak način boste datoteke poimenovali. Potem je recimo seveda izjemno pomembno hranjenje in varnostno kopiranje podatkov, seveda že sproti, to še ni, bom rekla, tista oblika podatkov, ki jo boste kasneje javno objavili, ampak da si sproti shranjujete vse te podatke v izogib kakršnikoli izgubi podatkov. Velja pravilo 3-2-1, to je pač neko priporočljivo pravilo, da si naredite vse tri kopije, da hranite to na dveh različnih tipih nosilcev, da je ena kopija celo na oddaljeni lokaciji. In seveda lahko za to uporabite oblačno tehnologijo, tudi naša shramba Univerze v Mariboru
Torej je na nek način, seveda ne na nek način, je oblačna tehnologija, ker si svoj dostop do teh podatkov lahko zaščitite z geslom, omejite dostop, hkrati pa tudi seveda kontrolirano povabite druge in si to okolje z drugimi tudi v okviru, bom rekla, raziskovalne skupine to okolje tudi delite. Ena taka orodje je ta okeanos, tako da pač kasneje vas prosim, da te. To je vse povezano z temi aplikacijami na spletu in lahko kasneje te povezave si tudi ogledate. Naslednja faza je torej, pač kaj je ta načrt, vi prijavljate projekt in je pač potrebno pripraviti načrt za ravnanje z raziskovalnimi podatki. Vse to, kar smo se že zdaj na nek način pogovarjali, je pomembno, da v tem načrtu že vnaprej premislite na kak način tudi v tem načrtu opredelite. Pomembno je pa samo, da je pravzaprav to nek živ dokument, ki ga lahko kasneje seveda tudi dopolnjujete. Katere podatke se bodo zbirali, kako se bo zbirali, katera dokumentacija in metapodatke boste k podatkom priložili, je vse poskrbljena za etično in pravno skladnost. Kako boste reševali avtorsko pravno vprašanje, kje jih boste hranili in kako boste varnostno kopirali, kako upravljate dostop in varnost do podatkov, kakšen je načrt za dolgoročno hranjenje, kako jih boste delili, ali predvidevate kakršnekoli omejitve pri deljenju podatkov, kdo je odgovoren za upravljanje s podatki in kakšna finančna sredstva boste mogoče za to potrebovali. No in to so ta vprašanja, ta miselni proces, skozi katerega je potrebno iti in premisliti in potem tudi predvideti, ko pripravljate načrt ravnanja z raziskovalnimi podatki. Pomembno je, da imate v raziskovalni skupini ali na instituciji ali na univerzi nekoga, ki je odgovoren za upravljanje raziskovalnih podatkov. Ali je, ki pač te stvari na nek način za raziskovalno skupino prevzame skrb, da so te stvari tako urejene, kot morajo biti. Sigurno ste že slišali za profil, recimo Data Steward, ne vem, podatkovni upravljalec, podatkovni knjižničar. V Evropi srečujemo različne prakse, tudi v knjižnicah se razvijajo profili tako imenovanega podatkovnega knjižničarja, predvsem zato, ker že po naravi dosedanjega dela so nam metapodatki in obogateni metapodatki, bom rekla, recimo relativno blizu. Seveda marsikaj se pa je potrebno še doizobraziti. Potem vsa ta dodatna dokumentacija je izjemnega pomena, ne? Ker ob tem je vedno potrebno razmisliti, katere podatke, seveda in dokumentacijo, predvsem dokumentacijo je potrebno k tem podatkom priložiti, da lahko v prihodnosti, ko bomo že imeli neko, ne vem, časovno distanco mi sami, ali mogoče tisti, ki jim bomo z javno objavo tega dovolili uporabiti naše podatke, da jih bomo lahko brali in seveda tudi razumeli. Tako da je izjemno pomembno, da sproti, ko podatki nastajajo, gradimo tudi tako imenovano to dodatno dokumentacijo. In je tudi primerno na enak način shranjujemo. Torej vprašalnike, laboratorijske zvezke, eksperimentalne protokole, pač merske enote, ontologije, skratka to je lahko verjetno en zelo precej dolg seznam, sami pa to veste najbolje, kakšna dodatna dokumentacija, katera dodatna dokumentacija je ključna za razumevanje raziskovalnih podatkov. Ki so lahko, ne vem, numerični in ki kasneje seveda brez teh znanih okoliščin, pravzaprav jih ne moremo umestiti v kontekst in nam zaradi tega tudi pravzaprav nič ne povedo. Tako da je ta dodatna dokumentacija izjemnega pomena. Torej, metapodatki, o tem smo že večkrat se pogovarjali v tem kontekstu. Skratka, s temi metapodatki mi vse to tudi
na nek način opazujemo. Pomembno je, da imajo ti seti tudi predvidite trajni identifikator, s tem to dosežete tudi za javno objavo potem v enem od repozitorijev, da so je to datum objave, naslov avtor, katera licenca, uporabljajo se lahko različni splošni metapodatkovni standardi, ki so lahko torej splošni, neki generični, kot je naprimer Dublin Core ali pa domensko specifični, torej značilni za posamezno znanstveno disciplino. Omenila sem pravne in etične zahteve dostopa do podatkov. Tu v tem poglavju je potrebno razmisliti o vprašanjih, kdo lahko dostopa do vaših podatkov. Torej vsi bodo pod najbolj odprto licenco objavljeni ali ne vem, nekdo ali nekako bolj omejen dostop. Kdo je lastnik podatkov? Kako boste upravljali avtorske pravice, kdo lahko nadzoruje dostop do podatkov in kako boste zagotovili, da bodo ti podatki dostopni tudi po preteku projekta. Ponovna uporaba, torej primer Creative Commons by, imamo pa potem še več stopen te Creative Commons licence do tega, da recimo ne dovolite predelave in komercialne uporabe, vendar te v okviru raziskovalnega programa Obzorje Evropa Evropska komisija ne podpira. Vendar sami ste že sigurno v kontekstu člankov ali raziskovalnih podatkov že naleteli na različne stopnje odprtosti licence Creative Commons. Dolgoročna hramba, ne, tudi to je pomembno, torej ko se boste odločili, izbirali torej repozitori, kamor bi svoj set podatkov, ki boste na koncu tistega, ki ga boste pripravili za javno objavo, torej tisti končni set. Seveda je potrebno preveriti tudi, kako ti repozitori rešujejo tudi dolgoročno hrambo. Lahko se odločate torej za naš institucionalni repozitori, torej digitalno knjižnico, ali za domensko specifične repozitorije, teh je že torej v evropskem prostoru in na svetu veliko. Pomembnost je to, torej to sem že omenila, tako da se tukaj ne bi ustavljala, odgovornost za ravnanje s podatki. Potrebno se odločiti ali v okviru fakultete, institucije, laboratorija, inštituta, pač ali se nasloniti na knjižnice, kjer že zelo intenzivno ta znanja pridobivamo. Kdo bo tisti, ki vam bo seveda tukaj te stvari tudi olajšal pri načrtovanju in tudi operativno skrbel in izvajal. Seveda v vsem tem ciklu je teh oseb lahko več, seveda ena, kolikor seveda pri manjših skupinah, če je to ena oseba, je hkrati tudi priporočljivo, da seveda ima znanja iz znanstvene discipline, torej da je to hkrati seveda tudi raziskovalec in še ima znanje iz upravljanja z raziskovalnimi podatki, kajti na nek način je tu vedno sinergija, torej sodelovanje nekoga, torej raziskovalca iz znanstvene discipline in naprimer v primeru podatkovnega knjižničarja na tistem segmentu, ki ga seveda obvlada on in to v tem primeru seveda je vpogled v samo tematiko znanstveno-raziskovalnega dela na strani knjižničarja manjše. Zato je tukaj to sodelovanje nujno obvezno. Nujno. Torej, samo nekaj dokumentov, ki si lahko pogledate, ki so nastali na evropski ravni in ki govorijo in predvidevajo, torej nudijo neka navodila za izpolnjevanje teh načrtov za ravnanje z raziskovalnimi podatki. In pa tudi obstajajo že predloge, torej neki templeti in torej orodja, ki vam tudi pomagajo takšen načrt sestaviti. To so primeri takšnih templetov, ki tudi
so torej urodje, ki vsebuje že torej neke predloge, prav vezane na različne raziskovalne programe, različnih financerjev, tako da si recimo lahko izberete, pač, kolikor potrebujete za nek specifičnega financerja torej raziskovalnega dela. In pa skratka, to so orodje, ki vam olajšajo pripravo načrta ravnanja z raziskovalnimi podatki. V Sloveniji bi omenila arhiv družboslovnih podatkov, bom rekla, edini trenutno, bom rekla, precej zelo pač profesionalni, domensko specifični podatkovni repozitorij, torej za družboslovje in humanistiko, in pa tudi oni so izdelali pomoč, torej kako pripraviti načrt za ravnanje s podatki, in kolikor ste iz teh znanstvenih disciplin, vas vabim, da se na njih, če se še niste, pa predvidevam, da ste se, že na njih obrnete in tudi seveda tiste nize raziskovalnih podatkov tudi pri njih hranite. Večkrat sem omenila torej načelo FAIR, torej najdljivost, dostopnost, interoperabilnost, ponovno uporabo. Kako to doseči, kaj pravzaprav to pomeni, je recimo opisano tudi v brošuri, ki je nastala v okviru projekta NIFAS Europe, tako da vas vabim k temu branju. To je en mednarodni projekt Obzorje 2020, v katerega je vključena naša knjižnica in z naslovom National Initiatives for Open Science in Europe, v okviru katerega intenzivno skrbimo za storitve v Sloveniji v povezavi z Evropskim oblakom odprte skupnosti in sodelujemo tukaj tudi z Arnesom. Tako da vabljeni tudi k branju te dokumentacije na spletni strani projekta NIFAS. In pa naše knjižnične podstrani z naslovom Odprimo um. Torej, da je zadeva najdljiva, torej trajno najdljiva, ne, je pomembno, da meta podatkom in posledično seveda tudi tem podatkovnim nizom, ki jih ti meta podatki opisujejo, je dodeljen globalni enkratni trajni identifikator. Recimo poznamo iz DOI, Digital Object Identifier, potem imamo tukaj handle. Naš digitalni repozitorij bo to tudi v kratkem imel, tako da tudi z tem, da bi raziskovalne podatke naložili v digitalno knjižico Univerze v Mariboru, se bo tudi pridobil trajni identifikator. Naprimer pri ADP-ju, torej arhivu družboslovnih podatkov, se pridobi tale DOI identifikator. Skratka, ta enolična identifikacija je izjemnega pomena, kar zadaj seveda stojijo podatkovne zbirke za upravljanje, ki upravljajo s temi enoličnimi identifikatorji in seveda predvsem z povezavami, torej z dostopi do teh metapodatkov in setov. In tako kot sem večkrat omenila, ti raziskovalni podatki morajo biti opisani z koliko se le da bogatimi metapodatki. Torej, da potrebno je povedati financerja, raziskavo, licenco, ključne besede, in pa zraven samega seta seveda tudi objaviti vso to dodatno dokumentacijo, o kateri smo prej govorili. Sami metapodatki in posledično seveda tudi nizi raziskovalnih podatkov so registrirani in pa seveda ko so naloženi tudi v določenem repozitoriju, indeksirani v iskalnem viru in na tak način tudi najdljivi. Podatke lahko, tako kot sem rekla, shranite v različnih repozitorijih. Ta Free Data je register torej različnih repozitorijev na svetu z področja raziskovalnih podatkov, tako da lahko najdete tistega, ki vam najbolj ustreza. Če ga ne najdete ali pa se odločite, da boste uporabljali za to nek splošen, generični repozitorij, je seveda to tudi naša digitalna knjižnica. Evropska komisija pa seveda favorizira oziroma priporoča Zenodo. Pomembno je tudi recimo trajni identifikator avtorja, tale ORCID.
Verjetno mnogi od vas ga že imate, tako da če ne, pa vam priporočam, da pojdite na to na spletno stran in si ta profil, spletni profil avtorja uredite. In pa trenutno smo, mislim, da že v končni fazi urejanja tudi v Sloveniji priprave infrastrukture za raziskovalne vele podatke. Samo dostopnost seveda se tudi doseže, ne, za pomočjo identifikatorja preko standardiziranega komunikacijskega protokola. To vse je pač seveda vezano potem tudi na repozitorij, kamor so podatki odloženi. Ta protokol omogoča postopke za avtentikacijo in avtorizacijo. Metapodatki so dostopni in kar je tudi pomembno, da so metapodatki vedno dostopni, ne, čeprav se iz samih nekih utemeljenih razlogov odločite, da podatki ne bodo ali niso. Ne, tudi če se vi, ne vem, torej, odločite, da podatkov ne boste javno objavili, pač je prav, da seveda in po načelih fair objavite meta podatke. Pač tam se navede, ne vem, da je licenca takšna in takšna, ali je pa ni in da so podatki dostopni ali pod nekimi specifičnimi pogoji ali pa recimo sploh ne. Ali sploh ne recimo za obdobje 2 let in da jih imate namen odpreti po pač nekem določenem predčasovnem obdobju. Interoperabilnost, torej da so pripravljeni za predstavitev v znanja v široko uporabnem jeziku, da se upošteva nadzorovano besedišče, da ti metapodatki vsebujejo tudi kvalificirane reference do drugih metapodatkov in da so seveda združljivi z aplikacijami, delovnimi procesi za analizo, hrambo, obdelavo. Torej težimo, tako kot smo že omenili, k uporabi nelastniških odprto podatkovnih formatov. Sama ponovna uporaba je seveda vezana na licenco, s katero boste javno objavljen niz raziskovalnih podatkov tudi licencirali. Torej, s tem boste uporabniku povedali, kaj lahko, brez torej, vprašanja, torej ne da bi vas vprašal za soglasje oziroma dovoljenje, tudi kaj lahko z vašimi podatki počne. Obstaja tudi verifikacija programske opreme, koliko je rezultat raziskovalnega dela, recimo neka programska oprema, tudi njo lahko torej, uredite po načelu FAIR. Tako tukaj nekaj linkov, da se o tem kaj več tudi kasneje ogledate. Nekaj virov informacij in izhodišč za raziskavo v Sloveniji, torej kje so že neki portali torej, v Sloveniji, ki jih lahko uporabite za vaše znanstveno-raziskovalno delo. Recimo, trenutno je to bolj družboslovnega značaja, razen javno odprtih torej, informacij javne uprave, kot so recimo slovenski geoportal in tako naprej, ali pa statistični portal, tako da tega nekaj je v Sloveniji, nekaj malega. Seveda pa ne pozabiti, kar sem že tudi rekla, na ta mednarodni register podatkovnih repozitorij. In tam poiskati, če bi lahko, seveda tudi vi bili uporabniki raziskovalnih podatkov nekoga drugega. Evropski vlak odprte znanosti sem parkrat omenila, torej naša knjižnica Narodna tudi delamo v mednarodnem projektu za izgradnjo tega evropskega vlaka odprte znanosti. Hkrati je naša dolžnost predvsem naše knjižnice, da v Sloveniji spostavimo slovensko skupnost odprte znanosti, kjer je naša težnja spostaviti na podoben način, kot obstaja ta katalog EOSC, to je ta EOSC Marketplace. To je polinkano, pojdite na njega, pogledajte si, pod temi kategorijami so že na razpolago. Je na razpolago veliko odprto dostopnih orodi programov, zmogljivosti, ki vam bi lahko koristile pri vašem raziskovalnem delu. Seveda na podoben način pa si želimo tudi v Sloveniji zbrati, bom rekla, znanje slovenskih raziskovalcev in seveda tisto znanje, ki
z tega seveda z drugimi pripravljeni deliti. Tako da kmalu boste seznanjeni z nastankom te skupnosti in seveda tudi vabljeni k temu, da postanete naš član ali pa celo ponudnik vsebine. En zanimiv primer smo s kolegico našli, recimo ena raziskava, odnos do cepljenja proti SARS-CoV-2, ki je lani napisana in sicer, bom rekla, z odložitvijo podatkov v arhivu družboslovnih podatkov, ker tukaj se je šlo za družboslovne podatke, ne, so potem poskrbeli za izjemno diseminacijo, in kar je pomembno, ne, in so iz tega je nastal, na primer, odprto dostopni znanstveni članek, članek, strokovni članek v strokovni medicinski reviji, do bloga, torej poljudno znanstvenega objave na blogu sledilnika za COVID-19. Torej seveda tudi poljudna objava tega dosežka v dnevnem časopisju in pa na poljudnem, torej za otroke primernem načinu tudi objava projekta v torej rezultatov te raziskave v časopisu za otroke Časoris. Tukaj, kot vidite, ne, če se zdaj vrnem samo na torej arhiv družboslovnih podatkov, imate opis raziskave, opis podatkov, spremna gradiva, ne, ki so, in vse to predstavlja, bom rekla, en tak komplet, ki ga je potrebno pripraviti za ustvarjanje raziskovalnih nizov po načelih FAIR. Nekaj pomoči vam lahko že nudimo, bom rekla, obrnite se na odprto knjižnico, to je pomoč treh knjižnic v Sloveniji, naše Centralne tehniške knjižnice Univerze v Ljubljani in pa Univerzitetne knjižnice Univerze na Primorskem, ki smo se združile in nudimo skupaj pomoč raziskovalcem na izprašanju odprte znanosti. Vabimo vas na našo spletno stran Odprimo.um, ki je pač prilagojena in personalizirana glede na Univerzo v Mariboru. Slovensko skupnost odprte znanosti vas vabim, prijavite se že na pridobivanje novic, to se lahko, te že pošiljamo in obveščamo o novostih na tem področju. Nastaja tudi stičišče odprtih podatkov Slovenije, OPSIHUP, HUP, ki pa bo v začetku orientiran bolj na podatke javne uprave, hkrati pa bodo tudi vabili k agregaciji podatkov celotnega javnega sektorja. En filmček vam bi rada pokazala, ki je, bom rekla, precej poveden, sicer se je nastal v okviru tega našega projekta, nanaša se pa seveda na evropski oblak odprte znanosti. Technological advancements have changed rapidly the way scientific research is performed. Modern electronic infrastructures and digital services have enabled the transition from traditional to high-performance research, paving the way towards scientific innovation to the benefit of citizens worldwide. Still, knowledge exchange and digital service and data availability beyond geographical borders and scientific domains remains limited, preventing global research from producing maximum outputs. The European Commission tackles these barriers by leading the activities for the creation of the European Open Science Cloud. EOSC is a trusted, integrated virtual environment that provides seamless access to data and interoperable services, enabling millions of scientists to access, store, manage, analyze, share, and reuse research data across borders and scientific disciplines. In this effort, the National Initiatives for Open Science in Europe project is a key contributor. It provides integrated solutions to support the EOSC governance, contribute to its portfolio of services, and engage the regional research communities, enabling innovation and inclusiveness in science. NIFOS Europe has a three-level approach.
NEFOS Europe runs surveys and performs analysis on the status of open science stakeholders, services, policies and capacity in the region. It utilizes the outputs to suggest viable organizational and governance models for the setting up and operation of national open science cloud initiatives in the region to ensure its participation into the EOSC. NEFOS Europe provides a full stack of open computing infrastructure and services, data sets, open data storage and management services, and repositories to be onboarded to EOSC. Authentication and authorization mechanisms and support systems ensure secure access, availability, and reliability for every user. Services will be available to the widest research community, starting with targeted demonstrators and use cases, followed by open calls. NEFOS Europe ensures community engagement and participation to EOSC at all levels. It disseminates the EOSC philosophy and the principles for data findability, accessibility, interoperability, and reusability via its network of EOSC promoters and national events. It provides multi-level training on services, onboarding, and open research data management through its Train the Trainers series and capacity building workshops taking place in every NEFOS Europe country. Through its activities and collaborations, NEFOS Europe creates a strong foundation for the implementation of the European Open Science Cloud, a common and trusted environment for collaborative and innovative open science research to the benefit of scientists, ICT professionals, and ultimately citizens worldwide. Okay, to je bilo za zaključek, tako da najlepša hvala, da ste pač prisluhnili temu predavanju. Vabim vas zdaj za kakšni razpravi, diskusiji, sicer se vam pa zahvaljujem za vašo pozornost in vas seveda pa ob vsakršnem zapletu ali potrebi po kakršnikoli pomoči, vas vabim, da se obrnete na kolegico Brina ali name oziroma še na druge v naši knjižnici. Tako da vabim k vprašanjem. Te vkolikor vprašanj ni, ne vem, Žana? Če vprašanj ni, tako kot si rekla, Dunja, se obrnejo na te oziroma na... Ja, potem bi se jaz poslovila, torej hvala lepa in tako kot sem že omenila, vabljeni k temu, da se obrnete na nas, kolikor potrebujete kakršnokoli pomoč na to temo. Tako, ta predstavitev bo pa tudi na spletu, tako kot ste že napisali v klepet noter, ne? Ja, ja, drži. Ja. Tako, velja. Hvala vsem za udeležbo. Ja. Lepo bodite. Adijo. Hvala, adijo. Hvala, adijo.